na križišču cest, na Krasu in vmes. Srečava se brez konca in kraja in nevidna se tajiš, ko jutranja zarja razkrije tvoj obraz. Postojnska vrata ustavijo čas. In nano se smeji v jutranji burji in pivka neslišno odnaša skrbi v lepote podzemlja. Zavedno zgubijo se v večni temi. Postojna, mesto tisočerih želja, na križišču cest, na Krasu in vmes, ker dobri so ljudje doma. Postojna, mesto tisočerih želja, na križišču cest, na Krasu in vmes, od Ljubljane do morja. Kot bilo bi včeraj, sva skupaj sanjala in spraskano nebo leno pivko pozdravlja. Čez dolino zeleno, oglaša se zvon oznanja stoletno. Lahko bi. Topel jesenski večer, odpiraš okna, začutiš ta mir. Brezglave misli obtičale so, nekje v buri iščejo poti. Narahlo poskočiš, prežemaš zrak in pristopaš nemirno, ko čakal bi vlak. In pride čas, ko zazreš se v nebo, ko z javornikov zapiha v slovo. Lahko objel bi zvezde in oblake, lahko bi prehodil vse ceste in poti. Lahko bi sanjal sanje sanjave, a vse, kar želim si, to si ti. Objami razdalje in dam te na dlan, škržat mi zapoje, radosten je dan. Korak naprej, korak nazaj. Odgovor je tu, nad njim vprašaj. Lahko objel bi zvezde in oblake, lahko bi prehodil vse ceste in poti. Lahko bi sanjal sanje sanjave, a vse, kar želim si, to si ti. Barve. Vedno sem želel, da lahko bi letel v neznane svetove. Dolg in bel oblak potisnete v znak nekam v zgodbe nove. Med besede zaneslo me je in zgodbe z leti dobijo pomen. Bele in črne so le del mavrice. Naokrog poglej, preširno se nasmej, okoli tebe so barve. Zelena je pomlad in poletju vse da čar. Jesen razkrije vse barve. Rubinasti okvir ognjeno modrih rim, ujete slike časa. Višina te zvrti, razburka in zbudi, zato je vedno privlačna. In kitaro vzamem spet, note z leti dobijo pomen. Bele in črne so le del mavrice. Naj te nič ne skrbi. Kakšne barve je ljubezen? Zakaj pesem vzdignete? Kdaj prispe neposlano pismo? In katera beseda se ne pove? Katera pot je brez konca? Katera vrata se spet odpro? In zakaj za dežjem pride sonce? In kdo je tisti, ki ve vse to? Naj te nič ne skrbi, svet se naprej vrti, tudi če vseh odgovorov ne poznaš. Ker svet je takšen, je lep, kljub neznankam spet privabiti na smeh na obraz. Kje se mavrica konča? Kaj v globinah je doma? So zvezde še tam, ko pogled ustavijo nam? Zakaj ti in zakaj jaz? In kdaj ustavi se čas? In kdo je tisti, ki odgovore pozna? Kako nastanejo sanje, da potegnejo te vanje? Je nebo nad nami res brez dna? Ali smo res sami? Zakaj nekaj te premami? Se bova potem videla še kdaj? Naj te nič ne skrbi, ker svet se naprej vrti, tudi če vseh odgovorov ne poznaš. Svet je takšen in je lep, kljub neznankam spet privabiti na smeh na obraz. Soline. Ona je sama, ona je večna, od sonca ožgana, od vetra dehteča. V samoti sameva, podpira vogale širnega polja tja do obale,
vse tja do obale, vse tja do obale. Pomni trenutke zmage in slave, kaplje potu, grenkobe, zahvale, vse tja do obale, vse tja do obale. Galebi in sonce in stari solinar, šiba jih jugo med nasipe kanale, vse tja do obale, vse tja do obale. Kristali odsevajo kot svetilnik spomina, zjutraj ob povdne in vse do večera, vse tja do večera, vse tja do večera. In vse je le igra in vsak novi val čaka, sprašuje, kje je gospodar. Zgubljena je bitka in hiše razvaline, a veter neumorno išče svoje sipine. Po stari cesti do Kopra. Po stari cesti do Kopra čez črni kal. Ti pela si na glas in jaz sem igral. In to bili so res dobri časi. Ni bilo avtoceste, vsi živeli smo na vasi. Po stari cesti do Kopra čez črni kal. Štiri malhe sreče, tvoj poljub in barva neba. Pogled odpre se vse do roba morja. Čez Rižano, dol Dekane, ker so v zraku že zdravi rane, po stari cesti do Kopra, čez črni kal. In stara kitara še bluz igra in boben in bas samo na dva, po stari cesti do Kopra, čez črni kal. Ti mi praviš, glej, vse se spreminja, a jaz živim še vedno na robu spomina. To bili so res dobri časi, ni bilo avtoceste in vsi živeli smo na vasi. Po stari cesti do Kopra, čez črni kal. Ti pela si na glas in jaz sem igral. Sonce, veter, zrak, nebo. Se še spomniš tisti čas, ko gorel je ogenj nas? Odgovori so vedno tu, brez težav po urniku. Kar želel, to zmogel si, teči zajcem, plavati vsi, brez prisile in skrbi. Nič več zdaj ni tako, kot včasih je bilo, sonce, veter, zrak, nebo. Vse nas sili v nemir in vsak ta drug bi rad prepir, jaz pa le ljubil bi se s teboj. Zdaj življenje kot refren, v refošku prepojen, preglasiti zdaj že zna ves ropot tega sveta. In ves ta ritem zmogel bi, če bi vedel, da tudi ti na tej poti z mano si. Nič več zdaj ni tako, kot včasih je bilo sonce, veter, zrak, nebo. In vse nas sili v nemir in vsak ta drug bi rad prepir. Jaz pa le ljubil bi se s teboj. Nihče te ne vzame. Na ovitkih gramofonskih plošč vidim tvoj obraz. In samota, ki zapolni puste ulice skozi čas. Ne pusti odstreti sence skozi zgodbe minulih dni, čisto blizu, vseeno daleč. Otožna zvezda moja, moja si. Nihče te ne vzame, ti vedno si zame. Nihče te ne vzame in še vedno si zame. Bliž svetlobe, kljub razumu, zbudi star nemir. V pogledu pod klobukom skrit je ves moj svet. Ne pusti odstreti sence, spregledat solzne te oči. Čas ozdravi vse te rane, a spomin na te ne zbledi. Prihaja v valovih in čutim zdaj tvoj dih. Ti vedno boš zame, nihče te ne vzame. Imajo vas radi. Igrali smo tu in igrali smo tam, željo predati zgodbe vsem vam. Prehojena pot, radost, ljubezen, dotakne se nas, kot znale pesem. Živeti kot ptica, včasih vihravo, in ptica, ki poje brezčasno o mamo.
in nič me ne vrže za dolgo na tla, niti zorenje, niti misel na dan. In sredi koncerta, v tej čutni predstavi, znajde se on, sodnik ta pravi. Sej niste slabi, res imajo vas radi, pa vseeno nekaj oceni mi pravi. Ne, ne, jaz se nikoli ne cenkam oceni in dajem s čistim srcem otroški vnemi. V zgodbah življenja, smehu in sreči, leži resnica, ne da se ji uteči. In igramo naprej verze teh zgodb. Vsak dan sproti, vsak dan večje podob. Izvabi na smeh nam nekdo, ki pravi, sej niste slabi, res imajo vas radi. Ne, jaz se nikoli ne cenkam oceni in dajem s čistim srcem otroški vnemi. V zgodbah življenja, smehu in sreči, leži resnica in ne da se ji teči. Ulica moja. Ulica moja me dobro pozna. In kadar sem pozen, in kadar sem len, in kadar pijan. Ob meni sloni, nikoli ne spi, vedno bedi. Imel sem dekle igrivih oči. Šolska ljubezen, držanje za roke, nikoli prepir. Minil je ta čas, prehitro za nas, zdaj iščem svoj mir. In videl sem svet, od njega prevzet. Prehodil sem hribe, kraje, doline, poskusil letet. A kdor hitro leti, vemo, kaj mu sledi. Ulica moja me dobro pozna. In kadar sem pozen, in kadar sem len, in kadar pijan. Ob meni sloni, nikoli ne spi in vedno bedi. Čar upanja. Stare slike rišejo spomine in nov sloj barve mavrico doda. Kaplja vode, rahel vetrič nosi, srebrna luč skozi utrgan oblak. Ah, pusti to, saj ni pomena, zamahni z roko tja v en dan, zgodba kot že tisoče drugih, tiha, zasanjena. Večerno sonce, razkošni vonj plitvine, še pet poletju skozi šum valov. Pletla ure sva tja proti jutru, še danes spomnim tisti poljub. Svinčnik jadra v pozlati jutra, preliva misli v čaroben sjaj in tvoja senca iz črk na papirju prebuja čar upanja. Po malem potihem. Ljubila sva se na tisti beli klopci, roka v roki za vedno mi dva. In pesek na stezi še zdaj spomni izris puščice in srca. Življenje odnesete sem ter tja, na neznane perone postaje želja. A včasih po kapljicah spet se vrne puščica srce, sedanjo zagrne. Samo ti obarvaš ta dan in samo ti odpelješ me stran. Pil nam ljubezen ves ta čas, po malem, potihem, včasih na glas. Življenje odnesete sem ter tja, na neznane perone postaje želja, a včasih po kapljicah spet se vrne, puščica srce sedanjo zagrne. Ker samo ti obarvaš ta dan in samo ti odpelješ me stran. Pil nam ljubezen ves ta čas, po malem, po tihem, včasih na glas. Pamflet. Včasih sem prav žalosten, včasih zdi se mi vse en pamflet. Strgan na pol, od sonca ožgan, dež izbrisal pomenje besed. Cirkus v mestu prebuja pozabljen otroški smeh. Klovni pod masko se ne smejijo, pod masko je drugačen svet. Prijatelji stari se zberejo, kot vojaki v rovu se zde. In ni važno, koliko spijejo, molče skupaj sede. Ker čas prinese svoje, vse, kar pride, tudi gre. In drobne stvari ostanejo le, spomini ostanejo še.
v čovnu za dva. Vsak svetnik ima preteklost in vsak grešnik ima prihodnost. Obrisi mesta izginjajo v temi, na ladji spominov podobe najinih dni. In vsak dan za odtenek bolj rad te imam. V čovnu za dva, spokojno, mirno, roko mi daš. Zaliv tišini, nočnih lučk trepet, z roko obrišeš okruške vseh teh let. Sem kot kanarček, ki frfota, v kletki tvojega srca. In vsak dan za odtenek bolj rad te imam. V čovnu za dva, spokojno, mirno, roko mi daš. Vsak svetnik ima preteklost in vsak grešnik ima prihodnost. Na drugi strani, proti jutru spusti se nova zgodba, surova in nežna v isti čas. Ko meriš korake od roba do roba, burja v krošnjah je kot pramen las. V sanjah so jasne slike na poti, tišino stopi plitvina noči. V negibnem hipu utihne jutro, zora za nosom tvoj obraz rosi. In čutim vse razdalje in prostranstva, oranžno barva sonce v oči, napolnim pljuča do roba spomina, zven hrepenenja, ki še vedno tli. V sanjah so jasne slike na poti, tišino stopi plitvina noči, v negibnem hipu utihne jutro, zora za nosom tvoj obraz rosi.